Pozdravljeni v Rosijevem skloništu na severnem Velebitu. Tole je, takole je noter, tukaj je še gašparček, da si lahko zakurte. Zgoraj so, zgleda, ležišča. Ja, sam poden za ležat. Dobro, se pravi, če Tako. treba imeti Treba imeti še narma, fleks pa spalko. Tlele je nekaj opreme, Old Porterja je nekdo pil 13% vino porter, zanimivo, da je ponovno pivo porter. Tako da ja. Zunaj izgleda takole, zelo kraški teren. Rosijevo sklonište je pa takole. In seveda, kaj morate imeti? Kaj mora imeti človek s sabo, Anja, ko pride do Rosijevo skloništa? Kaj nič. Dobro vemo kaj. Treba je imeti s sabo Rosija, monsterja. Evo ga. Takole. Evo, še odkole. Takole pa vhod zgleda.